sodelovanju 20 občin z dogovorom o enotni omrežnini. Mariborski mestni svetniki so potrdili letošnji proračun. Mariborski reševalci so bogatejši za 2 novi reševalni vozili. Dober večer. Nocojšnjo oddajo začenjamo z vročim političnim dogajanjem, predvsem v luči odstopa ministrice za zdravje. Ministrica za zdravje Alenka Trop-Skaza je natanko mesec dni po prisegi premijejki Alenki Bratušek poslala odstopno izjavo. Tako je Slovenija ponovno brez ministra za zdravje in to v obdobju, ko zdravstvo pestijo velike težave, kar se je pokazalo tudi pred dnevi, ko je zaradi pomankanja zdravnikov zavladal kaos v ljubljanskem urgentnem bloku. Poglejmo, kako je svoj odstop pojasnila ministrica. Jaz sama kot oseba ne vidim rešitve, sem naredila to, kar sem naredila. Torej odstopila, ker je enostavno primež prevelik in se pač enostavno ne znajdem. Zato sem pač se odločila za to potezo. Večji del politike se je na odstop ministrice odzval precej kritično. Menijo, da je odločitev o odstopu neresno in neodgovorno dejanje. Odgovornost pa po njihovem mnenju nosi tudi predsednica vlade. Bratuškova je povedala, da odstop ministrice za zdravje obžaluje, a dodala, da Trop-Skazovo tudi razume. Premijejka se še ni odločila, ali bo vodenje tega resorja začasno prevzela sama ali bo predlagala novega kandidata. Njen odstop obžalujem. Saj se je v tem mesecu reševanja težav v zdravstvu lotila z veliko odločnostjo in prav prejšnji teden zelo konkretno napovedala, kaj vse bomo na področju zdravstva naredili. In mogoče sta tukaj dve boleči temi, zaradi katerih je postala tarča napadov v zadnjih dneh. O slabih razmerah v zdravstvu so govorili tudi na skupščini Zavoda za zdravstveno zavarovanje, kjer so se na redni seji seznanili z lanskim poslovanjem. Leto 2013 so končali brez zadolževanja, ali zato, ker so za skoraj 50 milijonov evrov obveznosti prenesli v letošnje leto. Za nemoteno poslovanje bi potrebovali dodatnih 95 milijonov evrov. Sprejeli so tudi pomembno spremembo v zvezi z medicinskimi pripomočki. V roku enega leta bo lahko zavarovana oseba na enem mestu preverila, kateri pripomočki ji pripadajo brez doplačila. Stranka SDS je v državni zbor vložila 46.712 zbranih podpisov za referendum o arhivski noveli. Če bo predsednik državnega zbora Janko Veber ugotovil, da je referendumsko vprašanje ustrezno, podpisov pa dovolj, bo moral parlament referendum razpisati v 7 dneh. V SDS-u si želijo, da bi bil referendum na dan evropskih volitev, kar pa je po oceni koalicije praktično nemogoče. Po slabem letu se je 20 županov z območja nekdanje občine Ptuj, ki ga s pitno vodo oskrbuje komunalno podjetje Ptuj, le dogovorilo o enotni ceni omrežnine, ki je vključena v ceno oskrbe z vodo. S 1. aprilom bo omrežnina posod v spodnjem Podravju znašala 3,93 evra. Zbrani denar pa bodo namenili za redno vzdrževanje vodovodnega omrežja in naložbe. Uporabniki pa sicer spremenjenih cen skoraj da ne bodo opazili. Račun za vodo bo v občini Kidričevo po uvedbi omrežnine celo nekoliko nižji. Bom predlagal ceno subvencionirano občinskemu svetu v četrtek, tako da bi se naj za 4-člansko družino voda pocenila za 7 centov. 70 centov. Bojo v celoti subvencionirale omrežnino, nekatere občine pa razmišljajo, da sploh ne bodo subvencionirale. Tako da odvisno pač od občine do občine ali bo na položnici za 3,9 višji znesek. V Destrniku bo voda malenko zdražja, a župan pravi, da je kljub temu zelo pomembno, da imajo vse občine v spodnjem Podravju še naprej istega distributerja. Se ta sredstva zbirajo pri distributerju vode in seveda z njim tudi z temi sredstvi povezano ostane tudi vso redno in pa investicijsko vzdrževanje na celotnem vodovodnem sistemu bivše občine Ptuj. Na ptujski komunali zaradi velikih razlik na omrežju pričakujejo, da bodo sredstva ostala pri njih in da se bodo skupaj župani dogovarjali o vzdrževanju in vlaganjih v vodovodno omrežje. Če pa so sredstva na enem kupu, ali se pa tudi večje investicije lahko peljejo iz enega mesta. Enkrat so pa eni prej na vrsti, drugič drugi. Glavno je, da se s tem deluje. Predlog je, da bi tako rešitev, ki so jo oblikovali, imeli začasno za eno leto. Cena omrežnine bi se brez skupnega dogovora lahko med občinami močno razlikovala, saj je odvisna od stanja infrastrukture. Na Ptuju, ki ima staro omrežje, bi zanjo zaračunavali manj kot 3 evre. V Haloških Žetalah, kjer so cevi nove, pa bi sicer omrežnina znašala tudi po 24 evrov mesečno.
Mariborski mestni svetniki so včeraj brez glasu proti potrdili letošnji 118 milijonov evrov in pol težak proračun, ki predvideva tudi 8 milijonsko zadolžitev. O najpomembnejšem občinskem finančnem dokumentu pa je odločalo le 26 svetnikov. Svetniške skupine SDS, Lista za pravičnost in razvoj, Lipa in večina svetnikov županove liste so namreč sejo iz protesta predčasno zapustili. Po besedah vodi svetniških skupin so se za obstrukcijo seje odločili, ker o proračunu niso mogli razpravljati in zahtevati pojasnil. Mnogi so mnenja, da je prenapihnjen in da premalo denarja namenja neposredni pomoči občanom. Vsak tak skrajen korak, kot je ta, za katerega še enkrat povem, da ga obžalujemo, je pravzaprav izraz nemoči. Je izraz tega, da smo izgubili na nek način zdrav razum, da ne živimo v skladu z možnostmi, ki jih imamo. Dvakrat sem vljudno prosil, da da na glasovanje, ampak skratka, ne, oni smatrajo, da imajo najboljši proračun in da seveda lahko razpravljamo samo v okviru amandmaja, ki jih je dal župan, in tukaj pa potem se ne vidimo. Župan seveda na nek način trguje z glasovi in sedaj seveda razpravlja z tistimi, ki so tako ali drugače sami za svojo lastno prisotnostjo povezani z delovanjem te občine, bodi si so zaposleni, bodi si so seveda tam preko nekih svetov oziroma kot člani nekaterih organov. Župan je sicer obstrukcijo označil za populistično predvolilno potezo, saj da so proračunske postavke usklajevali z vsako svetniško skupino posebej. Po sprejetju proračuna pa je bil zadovoljen in se svetnikom zahvalil za pritrdilno glasovanje. Me to po svoje tudi žalosti, ker so na nek način niso zmogli neke poti, ki smo jih skupaj zastavili, speljati do konca. Po mnenju pripravljavcev proračuna je letošnji najbolj razvojno naravnan v zadnjih 5 letih. Večino investicij, teh je za 37 milijonov evrov, naj bi končali še letos. Občinska uprava pa se je tudi zavezala, da bo o izvajanju proračuna redno poročala mestnemu svetu. Pri tem bodo morali iskati soglasje za najetje načrtovanih posojil v skupni vrednosti 8 milijonov evrov. Decembra lani je Banka Slovenije izdala odločbe, s katerimi je izbrisala delnice več kot 100 tisoč delničarjem Nove KBM, NLB, Abanke, Probanke in Faktor banke ter številnim lastnikom podrejenih obveznic. Slovenija je to morala storiti na zahtevo Evropske unije. Zato so predstavniki malih delničarjev pisali predsedniku Evropske komisije Barozu in ga pozvali naj pojasni prave razloge za izbris. Rop stoletja ukrep Banke Slovenije označuje dr. Peter Glavič ter dodaja, da je objavljeni izračun države v razlogi za izbris nerazumljiv in podan na osnovi priporočil Evropske unije, saj je direktiva šele v pripravi. Vse mi nismo od Evropske skupnosti dobili nič. Vse rešujemo s svojimi sredstvi. Ne? Zato sploh ni razumljivo, zakaj je, rečemo, vlada pokleknila pred Evropsko komisijo. Posebej bode v oči, da je Nova KBM na koncu lanskega septembra na osnovi ocene neodvisnega cenilca imela za 67 milijonov evrov negativnega kapitala. Da zdaj so belodanjeni te papirji, po katerih je bila kapitalska izguba ne samo v letu 2013, ampak že tudi v letu 2012. Potem se seveda človek sprašuje, kje so bile tu ne samo uprave bank, kje so bili tu revizori, ne? Revizijske hiše, ne? Kje je seveda tudi bil regulator, če ni opazil vse doslej, da pri nas vse neke narobe. Ne? To ni mogoče. Ne? Tako da ta razlika seveda v rezultatih, ki smo jih spremljali mi in pa ki so jih na koncu objavili oni, je temeljila zgolj na veliko strožjem pristopu pri vrednotenju kolaterale, kar je presenetilo tudi nas. Toda dr. Glavič trdi, da gre za prirejanje bilanc, kar je kaznivo in zato že razmišljajo o vložitvi ovadbe zoper Banko Slovenije in finančno ministrstvo. To, da nekdo poneveri dokumente za to, da bi razlastninil 100 tisoč državljanov ali pa 500 tisoč državljanom prizadel finančne izgube, je nekaj, kar bi moralo obravnavati tudi kriminalistična policija.
A tu se mali delničari še ne mislijo ustaviti. Zdaj bodo pozvali še državni zbor naj razveljavi zakon, ki je bil temelj za tak ukrep. In kot zadnje bodo odšli, če bo potrebno, tudi na ustavno sodišče. Ob tem ukrepu ne gre namreč samo za male delničarje, temveč zajame tudi odpise kapitala v številnih podjetjih, ki se bodo znašle v težavah. Danes je na zatožno klop sedel nekdanji direktor gradbenega podjetja MTB Viktor Lednik. Tožilec mu očita, da je skupaj z nekdanjo vodjo finančne službe Marjano Žvegler preslepil podjetje Renovare, ki je v enem od poslov nastopilo kot podizvajalec. Čeprav naj bi korektno opravilo vsa dela, je MTB neupravičeno unovčil bančno garancijo in s tem pridobil 30 tisoč evrov. Tožilec je za Lednika predlagal 8, za Žveglerjevo pa 4 mesece pogojne zaporne kazni. Sojenje se bo nadaljevalo maja, ko bo zaslišanih več prič. Vse pogodbe med podjetji pa bo podrobneje proučil tudi izvedenec finančne stroke. Nadaljevalo se je tudi sojenje zoper peterico obdolženih za umor 43-letnega Davorina Horvata iz Rošnje, ki naj bi ga bili oktobra lani iz maščevalnosti do smrti pretepli in nato odvrgli na Pohorju. Pravico do zagovora sta izkoristile le osumljenka in mladoletni osumljenec. Večji del današnjega naroka je bil namenjen branju in ogledu listinskih dokazov. Vsi upleteni pa so na predobravnavnem naroku pred mesecem dni zavrnili ponudbe tožilstva za priznanje krivde. Kot kaže, bodo skušali dokazati, da ni šlo za umor in da so Horvata na Pohorju pustili še živega. Enota nujne medicinske pomoči Mariborskega zdravstvenega doma je pridobila novi reševalni vozili visokega kakovostnega razreda, ki omogočata oskrbo bolnikov in ponesrečencev na najvišji ravni. Gre za pomembno pridobitev, saj reševalci letno opravijo tudi po 20 tisoč nujnih in nenujnih intervencij ter prevozijo več kot 700 tisoč kilometrov. Reševalna služba Maribor, prosim. Kaj točno se dogaja? Za gospodine, povejte. Samo lani so reševalci opravili skoraj 18 300 intervencij, od tega kar 8 000 nujnih, kjer šteje vsaka sekunda. Naš povprečni čas pri nujnih intervencijah, ko nas ljudje kličajo za resnično nujno urgentna stanja, je v povprečju 7,2 minuti, kar pomeni seveda od 2 minut pa tudi do nad pol ure, glede na to, kjer pa se je intervencija zgodila. Je pa seveda pomembno to predvsem pri najnujnejših stanjih, kjer je, če se predstavljamo srčni zastoj, imamo na voljo do 10 minut časa, da smo lahko uspešni, sicer je seveda naša intervencija prepozna. Prav zato je ob kakovostnem kadru za uspešno delo pomembna tudi kakovostna oprema. Vsako leto nekako skušamo pridobiti 2 nova reševalna vozila. Letno delamo približno z vsakim vozilom 60 tisoč kilometrov in seveda na podlagi teh kilometrov je potrebno pravočasno zamenjati vozila, da so vozila varna, kvalitetna. Vozili sta vredni okoli 240 tisoč evrov, kar je ob nenehnem zniževanju sredstev v zdravstvu za zdravstveni dom velik zalogaj. Zato so velikokrat odvisni tudi od sponzorjev in donatorjev. Želeli bi si seveda stabilnost našega zdravstvenega sistema, torej pomeni financiranje ustrezno, tega, ker moramo se zavedati, da amortizacije so pri nas velike in finančna sredstva žal ne dohajajo v glavnem vsega tega. Sicer pa si želijo, da bi v tem letu vozni park okrepili še z 2 novima reševalnima voziloma. V Mariborski univerzitetni knjižnici so danes pripravili znanstveni simpozij Maribor in Mariborčani, predmet raziskovanja v humanistiki. Ugledni strokovnjaki, kot sta dr. Marjan Toš in doktorica Vlasta Stavbar, so v svojih referatih obravnavali številna področja zgodovine mesta. Predstavili so politično in kulturno življenje, gospodarstvo, judovsko skupnost, literaturo in glasbo, ter se dotaknili tudi manj znanih, a nič manj zanimivih tem, kot so denimo protipožarni predpisi v drugi polovici 18. in v 19. stoletju. Po 18 krogih so v prvi slovenski kegljaški ligi končali tekmovanje. Prvo mesto so dosegli kegljači Kamnika, ki so tako prekinili večletno prevlado mariborskega konstruktorja. Za konec so zmagali še v derbiju.
S tesno zmago na zelo izenačen in zanimivi tekmi v Mariboru. Dobili so jo s 5-3. O zmagovalcih je odločilo le 6 kegljev, so igralci Kalcita potrdili prvo mesto v ekipnem državnem prvenstvu. S tem so nadgradili drugo mesto iz minule sezone. Na vrh so se zavihteli povsem zasluženo, saj so izgubili le eno tekmo. Videli smo, da bo tekma težka. Hoteli smo športno odigrati, zato da ne bi bilo kakšnih komentarjev. Drugače pa ste videli, tekma je bila napeta, lahko bi tudi konstruktor zmagal. Bilo je pa lušten pogledati. Mislim, da je bila kar zanimiva tekma tudi za občinstvo, pa za vse prisotne. Prvo ime derbija je bil Klemen Mahkovic, ki je podrl 634 kegljev. Najboljši v domači vrsti je bil Franc Kirbiš, ki je izmed šesterice edini presegel številko 600. A je imel to nesrečo, da se je pomiril ravno z Mahkovicem. Za zadnje 4 kole smo katastrofalno slabo igrali. Tudi jaz nisem tak blistav, mislim, dobro igral, ko bi lahko, ampak imam še kar toliko dobre rezultate, fantje pa so res pod nevojem svoje sposobnosti igrali in to ne se stalo za drugo mesto. Igral sem tudi proti enem najboljših keglačev, se mi zdi v Sloveniji vseh časov in to je bil zelo velik motiv mi, da ga premagam pač na domačem terenu. V prvi polovici aprila bo na vrsti državno prvenstvo v posamični konkurenci. Temu bosta sledili državni prvenstvi v sprintu in za veterane. Zatem so na programu reprezentančne priprave, saj bosta maja mladinsko in člansko svetovno prvenstvo. Nemški sindikat javnega sektorja Verdi je zaposlene na frankfurtskem letališču Fraport za četrtek pozval k 11-urni stavki. Sindikalna akcija bo predvidoma povzročila številne zamude in odpovedi poletov. Sledi še nekaj tujih novic. Zaradi slabega vremena so morali ustaviti iskanje pogrešanega malezijskega letala. Intervencijo sta prekinila močan dež in veter. Pred veleposlaništvom Malezije v Pekingu pa so medtem protestirali svojci preminulih potnikov. Jezni so na malezijske oblasti in letalsko družbo. Nekdanja ukrajinska premijejka Julija Timošenko pa je javnost presenetila z grožnjami ruskemu predsedniku Vladimirju Putinu. Na spletu je namreč zaokrožil telefonski pogovor, v katerem med drugim pravi, da je pripravljena sama v roke vzeti kalašnikovko in Putina ustreliti v glavo. Organizacija za človekove pravice Human Rights Watch je medtem ruskim milicam na polotoku Krim očitala, da ugrabljajo in mučijo ukrajinske aktiviste. V japonski Yokohami pa so se začela večdnevna pogajanja v drugem delu poročila medvladnega foruma o podnebnih spremembah, ki med drugim govori o posledicah in prihodnih tveganjih podnebnih sprememb. Poročilo naj bi pokazalo tudi, kako in v kakšni meri se lahko človek podnebnim spremembam prilagodi. Strokovnjaki svarijo, da revščina, migracije in lakota vodijo v nemire in vojne, saj se zaostruje tekma za vire, ki jih je vedno manj. Zmanjšanjem ogljikovih emisij v naslednjih nekaj desetletjih pa bi se lahko do konca stoletja izognili številnim najhujšim podnebnim posledicam. V Egiptu se je začelo sojenje podpornikom odstavljenega predsednika Mohameda Mursija, med njimi tudi vodji muslimanske bratovščine Mohamedu Badiju. Obtoženi so napadu na ljudi in javno lastnino med protesti avgusta lani. Večini obdolžencev sodi v odsotnosti. Včeraj se je končalo sojenje prvi skupini od več kot 1200 obtožencev. Sodišče je 529 pripadnikov muslimanske bratovščine obsodilo na smrt. Ameriški spletni velikan Google se je z enim vodilnih proizvajalcev očal na svetu, Luxottica, dogovoril za partnerstvo pri razvoju in prodaji pametnih očal Glass v ZDA. Gre za očala z vgrajeno kamero, ki se z internetom povezuje prek dostopnih brežičnih točk Wi-Fi ali prek brežične povezave z uporabnikovim mobilnim telefonom. Google naj bi pametna očala v ZDA začel tržiti še letos. Danes praznujemo materinski dan. Ta praznik se je pri nas uveljavil po letu 1991. V nekaterih drugih državah, zlasti Ameriki, pa ga poznajo že od začetka prejšnjega stoletja. Prvošolčki osnovne šole bratov Polančič so risali svoje družine in za mame izdelali majhna presenečenja. Zelo imam rada, pa vedno, ko pridem iz šole, me vedno objene, pa jaz njo pa vedno dam ljubčka. Do mene je tudi prijazna, tudi ko se malo skregam, dobim kakšno kazen, ampak ne veliko. Veliko krat je zelo prijazna, zna se pa tudi kdaj kar razjeziti, samo to samo ob nujnih primerih.
Moja mama me vedno pokrije, ko mi odeja dol zleze po noči, ko pa sem v šoli, pa mi vedno počisti sobo, pa pospravi posteljo, jaz pa rišem. Moja mama ne, vedno vsakič preden grem spat ali pa ko se zbudi, me vedno objame. Med Slovenkami med 25 in 40 letom starosti je skoraj dve tretjini mater. Za materinstvo se v zadnjih letih poprečje odločajo pred 29 letih. Podatki kažejo, da zaposlitev mater pri nas pomembno zvišuje rodnost. Sicer je v naši državi delež zaposlenih žensk in mater višji kot drugod. Kljub temu ženske do 40. leta starosti poprečje rodijo manj kot dva otroka. Ljudje se več ne zavedajo, kaj mama sicer, ko se stiska, pa to še vedno pomaga. Mislim, nam stoji ob strani, ampak mi tega več ne znamo tak cenim, ker ji povemo nazaj stvari, ko ji ne bi smeli mogoče povedati, ne vem, govorimo nazaj, ne bogamo, pač ni več tistega, čeprav še imajo močno vlogo, da nas zgajajo, če tudi imajo svoje napake, pa delajo stvari, ki pač nas včasih razburijo ali kakorkoli. Prav mladi na ta dan najpogosteje kupujejo majhne pozornosti, v primerjavi z dnevom žena pa je popraševanje kar za polovico manjše, poudari upokojena trgovka, tudi sama mati. Meni je tak kot navaden delovni dan. Mislim, dela tak, ali moraš delati doma, ali pa tu prodajaš, tu še z veseljem vidiš ljudi, pa marsikaj se dogaja. Uskladiti delo in materinstvo je za sodobne ženske velik izziv, vendar pa jim prav različne vloge bogatijo in izpolnijo življenje. Poglejmo še v nebo. Pretežno oblačno, predvsem popoldne bo občasno rahlo deževalo, v severovzhodni Sloveniji pa bo po večini suho. Meja sneženja bo med 800 in 1000 metri. Ponekod bo pihal vzhodni veter. V četrtek in petek se bo nadaljevalo nestalno vreme z občasnimi padavinami, ki se bodo v noči na petek prehodno okrepile in v petek popoldne ponehale. Na Primorskem bo pihala šibka do zmerna burja. Prijeten preostanek materinskega dne želimo ustvarjalci dnevnika televizije Maribor in lahko noč.